Srčna dama je seveda še zmeraj prva dama, ko govorimo o varstvu in prezentacijo kulturne dediščine. Zelo lepo, zelo korektno in zelo dobro, transparentno je bil zaključen, je bila zaključena obnova partizanske bolnišnice Franja, ki se je pač sprožila že v prejšnjem mandatu, zelo dobro nastavila tudi in tudi dobro končala. Ampak mnogokrat ne vidite, ali pa ne vidimo vsi skupaj, mnogo nekih majhnih, ampak pomembnih otenkov, ki se zgodijo znotraj konzervatorske stroke in znotraj restauratorskih posegov. Zato imate tukaj omenjenih kar nekaj velikih podvigov. To so, se upravičujem, ampak mala škrebljanja velikih mojstrov, zato da se slike, ki bi sicer ali pa kipi ali pa ostale kulturne dediščine, oltarje in tako naprej, zgubili v spominju, kolikor ne bi imeli skrbnega varstva in varovanja. In tukaj imamo od vodnjaka na Prvomajskem trgu v Piranu do obnove Karpačeve slike, Tintoreta in tako naprej in tako naprej, ki se dogajajo konstantno, zelo nevidno pred očmi javnosti, ker konec koncev nimajo spektakelskih dimenzij kot kakšna druga dejavnost na kulturi, ki je mogoče za nas manj pomembna, kot za, ker je samoumevna, kot za koga drugega.